Torej, literatura me spremlja skozi celotno življenje, najprej kot nekakšen hobi, potem tudi kot poklic, vsekakor pa vse skozi kot neka strast. Zanimajo me zgodbe, zanimajo me usode konkretnih ljudi, konkretnih okoliščin, v katerih so ti ljudje živeli in seveda literatura ima to moč, da nam lahko posreduje neko realnost dovolj svobodno, ampak mogoče ravno zato, ker nam posreduje realnost svobodno, nam o tej realnosti dosti krat lahko pove veliko več, kot pa kakšna druga oblika artikulacije. Anekdot je veliko, ampak študentsko življenje sem doživljal na intenzivn način. Veliko je bilo zabav, veliko je bilo nekega iskanja samega sebe, veliko smo hodili po najrazličnejših prireditvah, od filmskih festivalov, gledaliških predstav, veliko smo sanjarili o tem, kaj bi počeli, delali smo študentski časopis, kasneje založbo. To je bil lep čas po eni strani iskanja samega sebe, po drugi strani pa velikih upanj, velikega upanja, da bo v prihodnosti možno marsikaj. Veliko sem pisal v literaturi, zdaj v tem času seveda manj, ker nimam toliko časa, ampak me bolj zanimajo pravzaprav te neke osebne teme oziroma bolj neke vrste avtobiografska proza, pomešana z esejistiko. Nekako se gibljem po različnih področjih svojega ustvarjanja, od dramatike, filma dokumentarnega in ne nazadnje tudi to, kar počnem v Mariboru, jemljem kot kreativni izziv v prvi vrsti. Ja, načelno jo častimo, jo vidimo na nekem piedestalu, vedno znova jo jemljemo kot neko konstitutivno stvar za naš narod, za našo državnost, ampak bojim se, da jo v praksi bolj jemljemo kot neko dekoracijo, kot nek entertainment. Zdaj v času krize pa mislim, da jo zopet vedno bolj resno jemljemo, da je to en čas, ko se vsi sprašujemo o samih sebi, o družbi in tako naprej in seveda kultura je tisto polje, ki odpira različna vprašanja in tudi seveda v praksi vidim, da ljudje vedno bolj zopet si želijo kulture in da kultura pravzaprav na nek način pridobiva v tem času. Baby.